Kaj več pa bom povedal naš župan, gospod Aleš Kavčič, kar predajam mikrofon. Spoštovani Dejan, dragi prijatelji, žena Nataša, oče, mati, brat, sestra, vse medijske hiše tukaj, ki ste prisotni, res lepa hvala, da ste danes prišli v eno malo slovensko vas, ki je zagotovo najbolj pomembna in danes najbolj ponosna v slovenskem prostoru. Si dober oče, si veliki športnik, si veliki človek, si dober gospodar in gradbenik, kaj ti tvoj dom lepo raste. In si naš veliki prijatelj. In si častni občan občine Juršinci. In imeli smo izjemno srečo, da se je, da je zida s tvoji ženi Nataši stekla prav v tej vasi. In imeli smo izjemno srečo, da si se odločil, da bosta tukaj živela, postavila svoj dom in imeli smo izredno srečo, da si se odločil, da si naš občan, častni občan. Včeraj, ko sem odblizu gledal ta dvoboj, katerega smo bili vsi prepričali, da ga dobiš. Niti med nami, niti enega človeka ni, ki je v tom domu, še več. Na sončni strani Alp Slovenije niti enega ni bilo, da bi to domo. Četud je bil dvoboj težki. Bil si pravi športnik, odboksal 12 rund in tokrat te niso oškodovali tako kot na Poljskem, ko smo te gledali. Moram povedati, ko gledaš takšno stvar od blizu in ko gledaš, kako udarce dobiva tvoj prijatelj, me tudi vsak udarec, ki si ga ti dobil, mene boli in me je zabolel. In mi je bilo to težko gledati, ampak zdaj, ko si zmagal in ko smo tukaj, ko lahko nazdravimo, ko lahko nekaj rečemo, je vzdušje bolj sproščeno in moram povedati, da vidiš to množico, da bomo ti podobne sprijeme, ali pa še večje, pripravili tudi takrat, ko se boš vračil z Amerike, s tiste in druge. Kajti tako, kot je rekel nas, Kike, ni ga na svetu v tvoji kategoriji, ki bi te premagal in še nekaj časa te ne bo. Naš častni občan, moj gasilski tovariš, še enkrat, iskrene čestitke, hvala ti za vse, kar si naredil za nas in za to državo, za promocijo te države in pričakujemo, da bo tako tudi bodoče. Ostani takšen kot si, na tvoji strani smo in izjemno te imamo radi. Hvala, Dejan.